Cenjene dame in gospodje, lepo pozdravljeni iz studija 136, to so Vesti na Vesti. Hrvaška policija je prikazala posnetek moškega, ki je pred dnevi v bližino vozila lastnika tednika Nacional Iva Pukanića pripeljal eksploziv. Eksploziv je bil nastavljen v skuterju, ki je bil parkiran v bližini Pukanićevega avtomobila. Hrvaška policija pa je istočasno v Zagrebu aretirala 4 osebe, osumljene pa povezujejo srbskim mafijskim šefom Sretenom Jocićem, ki v podzemlju sliši na ime Joca Amsterdam. No, priznati je treba, da je bil zelo dobro razkadriran, pa celo zmontiran tale kriminalistični reality show. Predsednik republike Danilo Türk bo Boruta Pahorja za mandatarja predlagal prihodnji teden. Podporo so Pahorju že napovedali v strankah Zares, Desus, LDS in SNS. V SDS mu podpore zagotovo ne bodo dali. V SLS pa pravijo, da je odgovornost za podporo na strani koalicije. Moja posvetovanja niso neposredno vsebinsko posvečena tematiki iz okvira finančne krize. To bi bilo preobremenjevanje teh posvetovanj. Razumljivo pa je, da smo vsi zainteresirani, da do vlade pridemo kmalo. Borut Pahor je po koncu koalicijskih pogovorov s predsedniki strank Zares, Desus in LDS povedal, da so sklenili, da bodo upokojenci dobili dodatek samo v primeru, če bodo to dovoljevale okoliščine. Predsednik Desusa Karl Rjavec je ob tem ocenil, da gre za bistveno spremembo dikcije. Mi smo že včeraj povedali, da razumemo, da se bliža gospodarska kriza, da je potrebno poskrbeti za vzdržnost javnih financ, zato tudi na pogajanjih smo popustili. Seveda to, kar se pa zgodilo danes, pa pomeni nek nov element in znotraj pogajalske skupine stranke Desus bomo to ponovno proučili in videli, kako naprej. Da gospod Rjavec zopet ni povedal ničesar utemeljenega ali premišljenega, je potrjeval tudi nadvse zdolgočasen obraz gospodične Kresalove v ozadju. V pogajanjih o koaliciji so stranke tudi sicer največ časa namenile pokojninam. Gregorja Golobiča smo vprašali, ali je bilo po njegovem mnenju v pogajanjih preveč popuščanja Desusu. Sam nisem na tej točki sodeloval v teh pogajanjih. Bili pa so ljudje, ki v teh pogajanjih, glede koalicijske pogodbe, pa tudi glede na njihovo vlogo v novi vladi, morajo zelo natančno vedeti, kakšni so javnofinančni okviri. Vodje poslanskih skupin so se v državnem zboru dogovarjali o delitvi predsedniških in podpredsedniških mest delovnih teles. Vodja poslanske skupine SDS Jože Tanko je predlog koalicije, ki predvideva za SD kar 9 predsedniških mest, komentiral takole. Ja, predlog je dan bil, ki bil dan na mizo, nekoliko odstopa od načela sorazmernosti, delitve vodstvenih funkcij v delovnih telesih. Dogovoreni smo, da koalicija na osnovi tega dogovora pripravi nov predlog, nov razdelilnik in da se v najkrajšem možnem času ponovno dobimo. Predsednik Zveze svobodnih sindikatov Slovenije Dušan Semolič pravi, da bi se morala minimalna neto plača, ki naj bi omogočala dostojno življenje, zvišati na vsaj 500 evrov neto. Predlagamo v svobodnih sindikatih, da pride do dviga neto minimalne plače. O netu govorimo od zdaj naprej, zato ker to prejema delavec, ne, o tem delavec razmišlja, upa in preklinja vsak dan, ne. Predlagamo, da bi v Sloveniji prišli čim prej do minimalne neto plače v višini 500 evrov. O nepredvidenih stroških, komentar dneva Črt Butul. V Somaliji je umrl stric, ki ga nisem poznal. Ne vem niti, ali je bil res moj stric. Mama pravi, da ne, pa tudi nona je samo enkrat rodila. Kakorkoli, stric mi je zapustil 2 stavbi, ki jih je dobil od nekega lokalnega bogatuna. V poroki je napisal, naj bosta stavbi šola. Čustva me rado prevzamejo in pravim se dol. Stavbi sta v slabšem stanju, kot je bilo videti na sliki. Luknja tam, luknja tu, gradit bo treba. V življenju nisem imel opravka s financami, še zase sem težko skrbel. Razsipnost mi je bila vedno bliže od denarja. Pripravljam finančni plan. Dvakrat se sprehodim po prostorih stavb. Stopnišče je bilo popolnoma sesuto, zato v zgornje prostore ne stopim.
Izmirim jih na oko. Končni znesek 4.760.441 somalijskih šilingov. A v žempu nimam niti pol tega. Odpravim se od vrat do vrat somalijskih podjetij. Ni jih veliko, pri petem direktorju imam srečo. Pokril bom ta znesek v celoti, a niti centa več. Je cena točna. Bo dovolj, pravi direktor. Seveda, toliko sem prepričan v to, kar delam, da bom gradil brez podpisanega papirja. Vam verjamem na besedo, ker vidim, da ste dober človek, mu povem v slovo. V enem letu sta stavbi razglašeni za najlepši v Mogadišu. Mali črnčki imajo nekaj nadstandardov in se z veseljem učijo. Stric je bojda vesel. Jaz sem se v tem času že vrnil v Slovenijo, a žal ne morem spati. Se spomnite tistih zgornjih nadstropi, večja so bila od predvidenega. Porabil sem vsega 7.820.666 somalijskih šilingov. Kaj čmo, sem mislil, da bo direktor bolj radodaren, a te črnuhi vedno se zajebejo. Kakršnakoli podobnost z bivšo rektorico Univerze na Primorskem in ali nekdanjim svetovalcem direktorice UKC-ja Gregorjem Cerkvenikom je zgolj na ključe oziroma stvar interpretacije. Slovenija, Slovenija, Slovenija. Kultura. Zavod Bunker je bil ponovno izbran za upravitelja stare mestne elektrarne v Ljubljani. Ob tej priložnosti smo se pogovarjali z umetniško vodjo in koordinatorko Mojco Jug, ki nam je na kratko povedala, kaj lahko od zavoda Bunker pričakujemo v naslednjih 3 letih. Nadaljevali bomo to vsa ta sodelovanja, ki smo jih razvili v preteklih 4 letih. Sodelujemo skoraj da z vsemi zavodi, društvi, posamezniki, skupinami, s festivali. Gostili bomo sigurno festival Exponto, Mesto žensk, Mladi levi, Exodus, potem delamo z zavodom En knap, zavodom Flota, zavodom Vitkar, tu se bo odvijala premiera Beton tanca, delamo na izobraževalnem programu z zavodom Emanat, nove produkcije mlajših umetnikov Matija Ferlin, Urška Vohar, Jasmin Hugone, veliko sodelujemo z zavodom Maska, tudi na različnih imovih produkcija, izobraževalni program. Skratka, skoraj je ni zavoda, ki ne bi na en ali drug način se nekako dotaknil do kusa odra stare elektrarne. Bravo, Mojca. Le tako še naprej in veliko uspeha. Predlog še ob tej priložnosti. Krasno bi bilo glede na razmire na italijanski politični sceni zopet videti Beton Tančevo koprodukcijsko predstavo Everybody for Berlusconi. Ali je ekipa še vedno skregana z Nizozemci? Gremo naprej. Po festivalskih predstavitvah je film Toma Križnarja in Maje Weiss, Darfur, Vojna za vodo, prišel tudi v slovenske kinematografe. Ob tej priložnosti je Križnar odgovarjal na vprašanja gledalcev. Demo jem navadne digitalne kamere, pa nekaj laptopov, prenosne računalnikov, pa satelitske telefone in jaz verjamem, da so tako bistri, veliko hitreje se učijo, kaj jaz. No, jaz še zdaj ne obladam obene te tehnologije. Videl sem, da kako se oni hitro naučijo. Z malo pomoči se bodo lahko sami upešča, tam gre na huda vojska. Mame, ki zdaj le kopljajo na poljih, bodo same sporočile drugi, tam gre na tuja vojska. In bojo vsaj lahko bežali. Hkrat bodo pa lahko nam pošiljali posnetke in mi jih bomo lahko dali v medije. Še vreme. Deževno vreme pa ne bo seglo pod kožo našemu današnjemu slavljencu. Janša, se najboljše za 3. rojstni dan. Cenjene dame in gospodje, tudi to so bile vesti na vesti. Iz studija 136 vas lepo pozdravljava z Janšo. Do prihodnič. Tja, ja, tja, tukaj si jo zgubil. Dan si lahko privošči čisto vse.